Ah, ne? To je drugače trce, da. Kako si? V redu, V redu. super, ja. Zdaj si prvič šla? Prvič, ja. In? Ja, kot sem ti rekel, meni je všeč, ker je tako malo cerkveno. Pa ne, Obok je, da ja. sem jaz hodil v cerkev, ampak ne vem zakaj. Mi je fajn ta feeling, te oboki, pa tako. Pa fajn mi je v bistvu, da malo odmeva. Čeprav ni tako enostavno, ampak Ni tako se da enostavno s tem mogoče igrati. zrihtati pol zvoka, ampak Ja. včasih mogoče sploh ne rabiš Ja. pol ekstra Ja. efektov. Ja. Tine, povej mi za glasbo. Kaj ti pomeni glasba? Kaj mi pomeni glasba? Ja, mislim, tako, zakaj igraš? Ja, verjetno je to en način izražanja, v katerem se počutim zelo doma in pomeni mi, ne vem, kaj pa te pomeni. Po mojem, da imamo podobne vzgibe, ne? Pač, neka nuja po ustvarjanju, ne? Se to, pa tudi potem, ko vidiš, da funkcionira, da tudi ljudje te radi poslušajo oziroma nekaj sprejemajo, te potem še bolj motivira, da še več Samo, narediš. kdaj pa veš, da funkcionira? Mislim, imaš tako nek Veš, efekt takrat, sam v sebi, ko ko si imaš rečeš, recimo oh. živ nastop, ne? Se mi zdi, to je največji release. Pa imaš, ne vem, danes je full tega na internetu, da izdajaš glasbo na internetu. To je tudi nekakšen release, sam je tak malo neoseben, ampak vseeno, tudi veš, če je pač folk, če jim je bilo všeč, ali pa niti ne všeč, predvsem, da je nekaj premaknil, ne? Da ta neko v ozračju nastane neka komunikacija, ko se Ja, čuti, ne? ja. Da. Potem je pa tudi ta aspekt glasbe, ker jaz tudi zelo uživam, ko sodelujem z ljudmi, ko gre za neko, ali sem v skupini, ali sem tudi recimo celo z drugimi umetniki iz drugih vod, gre pa potem za neko novo nadgradnjo tega, tako kot neko igro v bistvu. Zakaj pa pianisti? Kako pa to? Sem. Kaj? Kako pa to? A da sem pianist? Ja, mislim, zakaj ta inštrument? Lahko bi Ker je bil. smo imeli ta inštrument doma. Valjda. Tako se je zgodilo, da v bistvu ga je mama je včasih igrala, nek zelo star klavir je bil včasih še pri babici. A še je? Ne, mislim, takrat, ko je bil pri babici, se jaz nisem dosti z njim ukvarjal, pol pa v nekem momentu smo ga dobili mi domov, in sem jaz potem nekaj začel na njega malo igrati in to in pa se vpisal v Vodnikovo domačijo. To je pač Super. ta ljubiteljska šola. Pa v bistvu je nekako postopoma ratalo bolj to resno, no. Ampak nisem šel skozi to strogo klasično šolo, kar se mi zdi, je dober na nek način. Zakaj? Mislim, dosti ljudi, ki gre čez to, ima potem izkušnjo, recimo, da jih profesori učijo samo stroge klasike. Se mi zdi, da ko smo bili mi mladi, je bilo v bistvu teh modernih šol, v narekovajih, ni bilo, ne. Je bila samo klasika, jazz, mogoče je bila ta srednja, ampak v bistvu si imel to edino izbiro, ne. Sem resen. In dosti ljudi je potem to zamorilo, ne. Ker so se učili pač igrati tam neki po notah, mogoče ene to ne zanima, ne. Jih zanima bolj ustvarjanje glasbe, ne, kot delanje svoje glasbe ali pa igranje, ne vem, pop komadov, takih stvari. In se mi zdi, da to je tudi moja prednost, da nisem takoj bil zasut z nekimi Pravila in okviri etidami in in ja, je to pa ja. tako treba, pa pač ja. Meni je včasih to tudi, ko na primer za Ti si tudi pianistka, ne? mah kje,
Nekaj se trudim sicer, ampak naprimer jaz ne vem brat not in dolgo časa mi je bil problem, ampak zdaj pa sem ful vesela, da ne vem, ker imam neko svobodo, ker ne poznam določenih pravil in se jih pod narekovaji ne rabim držati, čeprav note so note, toni so toni, akordi so akordi. In pač imaš nek svoj space, ko si lahko, svoboden si lahko, imaš ta svoja pravila in svoje melodije nekaj, ko jih vlečeš ven, ne. Ja. In noben ga nimaš nad sabo ali kakorkoli že, da ti reče, ne, to pa tako ne smeš, ampak prš tako. Ja. In tudi verjetno, če bi enkrat ugotovila, da to rabaš, bi se pa pač naučila, ne. Bo verjetno prišlo to v prihodnosti, ampak ja. Danes se mi zdi itak vse tako, na nek način je nam ful boljš, no. Imamo vsaj... Ful je easy. Imamo možnost izbire danes, ne, pač. Včasih je pa ta možnost tudi nas pol potem malo zmede, ker ne vemo, kaj bi. Imaš preveč lahko možnosti, ne, in če jih je pa spet preveč, pa tudi ne veš, kje robi. Sem, Se strinjam. Kako pa ti je, ko sam igraš, pač... svojo glasbo sebi, ko jo ustvarjaš, doma ali v studiju in pred občinstvom. A imaš ful razliko, ali ti je vseeno, ali ti je... Včasih sem imel probleme s tremo, ampak sem ugotovil, da je v bistvu to prišlo spet iz te klasike ven, ne? Spet iz teh momentov, ko se jih spomnim, ko sem imel recimo izpit na srednji glasbeni ali pa na pač v nekem takem strogem klasičnem okolju in se te potem ocenjevali in se mi zdi, da ti to kar dost takih nesigurnosti pa strahu ubije. Pa sem pa dolg časa raziskoval, kaj bi sploh rad počel, ne, pa sem v bistvu bil ful kot jazz pianist, aktiven v bandih, pa je bilo to recimo nekak bližji, ne, spet naprej od klasike, ampak spet ni bila dovolj moja scena. Zdaj pa, ko sem šel pa samo v bolj avtorsko, se pa tudi zelo suvereno počutam, ko igram. Tako da sem pol v bistvu z vsakim nastopom je ta nek strah izginja. No? Tako da v bistvu zdaj že prihajam do te faze. Srečneš. Ja, ne vem. Ja. Po mojem je tudi iti čez to, pa res med kilometrino, pač dost velik sem je od tega. Ne? Tako, če bi pomislil, koliko enih živih nastopov je to bilo, ali so bili to bari, ali so bili to skoti, ali pa, ups, na telefon. Ni panike. Čekaj, ne ste izklopi. Ja, kilometrina res da svoje. Ne? Ja. Ampak se mi zdi, da te tudi potegnete ta... potegnete glasbo, ki jo ustvarjaš in ki jo pol pač igraš. Jaz pa naprimer na začetku ful tremo. Ampak, ko pol greš na oder in ko padaš v ta svoj svet... To je normalno. Pol si pa, ok. Pa not. Pol pa je good, pol pa je vse je tako, kot da bi bil v nekem centru tornadoja. Točno to, jedlo. Točno to. Pa vedno imaš potem obdobja, ne vem, zdaj imam res dobro obdobje, odkar sem v Sloveniji, ko sem v bistvu... tudi pršel do neke publike, do tudi ful dobrih venues, mislim, dobrih priložnosti, ne vem, to, da imaš res ta pravo klavir, pa igraš v kino Šiška za, ne vem, 200 ljudi, to je res lepo, ne, to je tako, mislim, ful, tudi v pogoji, ne, zdaj, če bi imel tam eno bedno klaviaturo, je že malo drugače, ne, tako da vse to vpliva na to, pa se mi zdi, da vedno več to delaš, vedno bolj pravi ljudje te kličejo in tudi vedno bolj veš, komu reči ne. Ne? Ker takrat, ker rečeš ja enem nekemu eventu, pa v bistvu prideš tja, pa ugotoviš, da to ni to pol. Takrat je ta nesigurno, se mi zdi. No? Ne vem, a ugotoviš, da v bistvu je totalno občinstvo ni primerno ali je plac čist samo to kontra. To je velika vrlina zavedati. Kaj povedati, ej, hvala, ne, da pač ne bistveno izluščiš ven, ne? Ja. In da si sam sfokusiran na... Ja, to v bistvu greš, mislim, jaz sem šel čez velik takih procesov,
ko sem po koncertu mislil, da bi se najraje odrl v zemljo. Spoznaš, ne? Kaj je tako, fuck, pismo, ful, je bilo slabo, vse je pač ništima. Samo rabiš tudi te, pač, ja, da, ja, pa, da, da vse ja. Veš, pol, pač dobiš izkušnje in ja, ja. Se, se lahko pol odločaš, kak pa kam naprej. Ne? Trenutno? Kaj trenutno počneš? Trenutno sedim v veterinskem unezele. Ok, pač ustvarjalno, kateri projekti so trenutno aktualni ja. Pri tebi? Ja, zdaj je ene par. Mislim, glavni je ta album, ki v bistvu je pač v fazi miksa, zadnji fazi miksa in čaka, da bo šel master, tako recimo tam ene polovica marca, bo res končana stvar. Gre za 7 komadov, super. Ki so bili prvotno narejeni iz klavirja, sem štartal, tako da bo zelo manj elektronike, oziroma bo elektronika, ampak prvotno je vsem klavir tukaj pač glavna tema. Prvi namen je bil narediti tak album, ki bi bil pol solo klavir, druga polovica pa trio. In tudi, da bi tako na vinilu izdal, ne? Da bi bil, pač na eni strani bil solo, na drugi trio. To je bila zelo taka groba ideja, pa se pa to malo razvil tudi pač te solo piano komadi, niso samo solo piano, ampak so še vokali, še violina pa čelo, ki sem jih dostkrat tudi podvajal, oziroma mislim, sem sodeloval z violinistko pa čelistko, ne? Tako da malo bolj nekako orkestralno zveni. Potem je pa še ta trio z Robertom Ničkem pa Marijom Babujeličem. Z njima sem špilo ful lani. Sem imel res par lepih nastopov. Zdaj nas čaka en super nastop v Cankarjevem domu, 7. marca. To bo ful fun. Ja, ful se veselim, ko bo v bistvu zdaj to... kdaj smo z Robertom nazadnje igrali? Po mojem šele septembra. Ja, kar grozen je v bistvu, zato ker Robert živi v Amsterdamu in on pride priložnostno in zdaj je tako nanesel, da pač ni bilo takih priložnosti. Ne. Kaj pa tudi je, mislim, verjetno je ful razlika. Iz, če si predstavljam, da imaš en del ekipice, naprimer v Amsterdamu, pa... Ja. Pošiljaš fajle sem in tja in ne, nimaš ja, tiste to... idealne slike, da ste vsi v istem prostoru in ustvarjate, ne? Istočasno. Ja. Mislim, to se trudno, ampak itak Robert se nikoli ne odzove, tako da v končni fazi on vedno igra zelo zelo intuitivno. Kar se mi zdi, da je tudi fajn, pa na odru je zelo suveren, v bistvu nikoli, mislim, vedno da neko zelo močno energijo performansu, zato ga tudi se ga držim, ker je pač zelo dober bobnar, ne. Zdaj to pošiljanje fajlov, ja, smo probali, mogoče v prihodnosti bo to bolj funkcioniralo, ampak je bolj tudi tako, da si jaz v glavi razčistam, kako bi sploh ta koncert potekal, ne, ker to ni pač tak trio, da skupaj delamo, ampak bolj si jaz zamislim, kje bi on vstopil, ker ponavadi ni tako, da od samega začetka igra, ampak je tako neka tudi zgodba, ne. In bi bilo pa seveda boljš, če bi več igrali, bi verjetno več lahko naredili, ne. Ampak zdaj imamo pač tak način dela in po temu albumu bomo videli, kako bomo nadaljevali. Ti si zdaj, koliko let si živel v Amsterdamu? V Amsterdamu 7, prej pa 5 v Rotterdamu, v bistvu. Zdaj si pa, kako dolgo si zdaj že v Sloveniji? Zdaj sem pa leto pa še malo v Sloveniji. Pa ti je fajn? Ja, v bistvu mi ni slabo, no. Moram reči, da se je zgodil toliko enih koncertov lani, pa super connectioni. V bistvu to, kar sem se trudil v Amsterdamu, prid do neke publike, prid do malo bolj resnih, tudi priložnosti se mi ni zgodil, razen to, da sem naredil prvi album tam, pa imel pač tudi lepe stvari, ampak nikoli nisem uspel priti zraven takim bolj resnim zadevam. Ne? In to se mi potem v Sloveniji zgodil po mentu, ki je bil lani februarja,
tako kot domino efekt, ena zgodba v drugo in tako da... Mislim, res tako zgleda, kot da imaš tako eno kolo, a veš, pa pa tako ful si htel, da probaš zavrteti, da naredi cel krog in ne gre, in ne gre, pa pa kar naenkrat se ta cikel zavrti, pa pa kar zalaufa motorček, ne. Pa ti pa moja to dobro veš, ker si bila tudi dolgo v Berlinu. Jaz nisem bila dolgo v Berlinu. A nisem? Jaz sem bila v Berlinu ful malo v bistvu. Par mesecov. Men Berlin ni... Čak, kje si pa bila pol v tujini tako dobro? Jaz sem bila v Gracu. Jaz sem v Gracu živela. A, ok. 9 let. Aha, jaz sem skozi sem mislil, da... Ok, ok. Grac pa je itak, ono, pač, ful bliz, mislim. S tem, da pač drugače govorijo, ampak ni... Tako da ne vem, pač... Je pa verjetno ful zanimivo, ker Amsterdam si predstavljam, da... Mislim, da imaš tudi tak večje scena, večje glasbe, večje... Mislim, Amsterdam je super, v glavnem Nizozemska je bila meni najboljša glede šol, ne? Ker sem se tam šolil 6 let in to sem res po mojem izbral dobro. To, kar je bilo po šolanju, pač sem... Pa došel tisto generacijo, ko smo imeli tudi neke finančne ugodnosti, one 2 leti po šolanju, ko smo dobivali celo neko kot plačo, ne, za nek startup umetniški. Ampak ti se je pol končal, zdaj tak se spreminjajo, mislim, te zlati časi so itak že zdavne imemo in... ne, ker je, v bistvu je bil Amsterdam v 70-ih, 80-ih je bil res tak preporod, pa zelo hipijevsko vse... Ampak pol na koncu sem pa tudi ugotovil, da ni tako odprta ta scena, da bi me dejansko povabili not. Ne? In se mi zdi, da ko res doživiš tujino, tako pač... Da veš, kako v resnici, pol veš v bistvu, da je v tujini biti tudi zelo težko, ne? Mislim. Res pa je, da v Sloveniji ti hitro se ti zaprejo krogi, ampak se mi zdi, da če imaš... možnost se gibati ven, pa imeti te konekšne v dzuni, pa imeti gostovanja, imaš lahko v Sloveniji lepo, pač mirno okolje za ustvarjati. Oh, kar je zelo pomembno. Ja, mislim, v bistvu, mi imamo v bistvu ful kvaliteta, ne. Mi imamo ideal tle, ono, biser pred nosom, ne. Sej to. Manjka nam pač te scene, ne, da bi se tudi... Ne, da bi bili komercialno uspešni projekti, to nam manjka, ampak vse mogoče se da to nekako biti uspešen v tujini, pa biti živeč kle, ne vem. Mogoče pa to ni tako važno, v končni fazi. Odvisno, kaj človek verjetno Odvisno, hoče, ne? Odvisno, kaj človek hoče, točno. Ampak jaz si v tej fazi ne bi mogla predstavljati, da bi kjerkoli drugi živela in ustvarjala. Prav tak, pa tudi zdi se mi, da v zadnjih par letih se v Sloveniji nekaj se je začel spreminjati in dobri so glasbeniki in dobre so glasbenice in prav tis, da z veseljem greš na koncerte in mislite, kako me čakam, da ti danes tle nastopaš, ker sem cela živona pač bovren je tle, kar je tudi ful fajn, da pač se ne dogaja vse v da se ne dogaja vse v Ljubljani, ne? Ampak da se pač tudi v temle delu Slovenije začne, ker po eni strani smo ful mali, pa vsi ful jamrajo, ja, pa ful ni tega, pa onega, pa drugega. V bistvu pa je. Mislim, je, pač je, samo delati je treba. Tako. Dobro glasbo, dobre koncerte, se povezovati, se mrežiti. Predvsem se povezovati, ja, na kakršen koli način. Kje se pa vidiš čez 5 let? Ja, če ne v Sloveniji, definitivno nekje, kjer je toplo. V bistvu, potem, ko sem bil v Amsterdamu, pa v tistem delu Evrope, nikakor ne bi šel nazaj v tisto vreme, v tisto klimo. To bad. Ma, mislim, ne bi šel. Enostavno sem to, po mojem, zaključil. Kar mi je ful zanimivo, tako, če bi zdaj gledal svet, ne, pa države, mi je v bistvu Južna Amerika,
pa nikoli nisem bil tam, sam bi me ful zanimali to počekirati. Ameriko sem doživel, ko sem bil na izmenjavi, pa mi je bilo ful všeč, sam se mi zdi preveč komplicirana, pa tudi trenutno zelo v napačni smeri. Sem imel pa neko izkušnjo s Portugalsko, lani sem imel tam 3 koncerte, pa imam neko sodelovanje, tako da Lizbona se mi zdi zanimivo mesto. Ja, je lepo. Ja. Vsi pravijo, nisem še bila, ampak vsi so navdušeni nad Lizbono, pa tisti grički, pa ful, ja, tako ja, barvito, pa ja, toplo, pa ljudje so pač tudi ful bolj verjetno odprti, ali kaj pa je že. Pa če veliko dobre glasbe v bistvu. Kaj pa drugače tako, glede glasbe, kje se vidiš, tako čez 5 let? Zna biti, da bi, mislim, želim si ful delati za kakšen film muziko. To bi mi bilo super, ampak valjda, če bi bil dober projekt, ne? Za kaj dobrega. Ja, ne vem. Težko to je že ful lep nastavek. Ja, to je že... tako se mi zdi, da me zna tja povleči, če bom najdel te prave ljudi. No? Se mi zdi, da bom vedno bolj tudi rato bolj kompozer v tem smislu, da bom veliko začel delati v studiju oziroma doma ali kjerkoli. Teh, mislim, nastopi so fajn, sam so pa tudi znajo biti naporni. Ne? Mislim, je drug način življenja. Fajn je imeti to oboje. Se mi zdi, da moja ta skladateljska plat bo še prišla, še bolj. Mogoče. Ej, kar kol bo prišlo, je se ful veselivo. No, zdaj bom pa še promoviral. Men si ful the best in res ful ti hvala za to, da si vzel čas pa si malo poklepetal z mano. Ja, in... je bilo veselje. In sem prav razmišljal, da mora spet narediti kaj skupaj, ne? Jo. Oziroma, ali pa pač, kolikor smo ta prvič naredili, tisti je bil ful lep koncert. Tisto je bil ti, ful. Ti, Klemar, pa mi. Bomo še povezali, glej, zdaj bi si ti fajn, tle, veš. Zdaj dan si ti tle naša dan zvezda. Dan sem jaz tle, moj klavir. Jo, evo, super, ki je v kadru. Skoda.